Z nami je podpredsednik SDS-a, Zvone Črnač, prvi komentar. Lepo dobro večer vsem. Najprej se seveda želim zahvaliti vsem volivkam in volivcem, ki so glasovali za Slovensko demokratsko stranko. S tem seveda za konkreten, odličen program in za odlično kadrovsko ekipo, ki je ta program pripravila in tudi pričakovala. Glede komentarja teh rezultatov, menim, da je prav, da počakamo uradne rezultate in potem damo glede tega komentar. Jaz bi na vsak način želel, da ti glasovi ne bi bili preveč polarizirani, da je Slovenija v teh razmerah, v katerih se nahaja, potrebuje trdno in stabilno. Kaj se je zgodilo po vašem mnenju? Stranka je v zadnjih dneh že izgubila mnenje. Mi smo ves čas volilno kampanjo gradili na soočenju programov, na soočenju programskih izhodišč in mislim, da v prvem delu, vsaj v prvih dveh tednih, se je ta kampanja tudi na tak način odvijala. Bilo pa v zadnjem delu, v zadnjem obdobju, v zadnjih 9 dneh, temu ni bilo več tako. V ospredje niso izstopala ta vprašanja glede postavitve posameznih programskih izhodišč, konkretizacije in primerjave med posameznimi nosilci, ki so sposobni ta programska izhodišča tudi izpeljati v praksi, pač pa neke druge teme, kar je bilo en del. Torej, jaz sem izgubila tonsko linijo, upam, da se slišimo tukaj. Prvi komentar podpredsednika stranke Zvonka Črnača, Janez Janše, kot rečeno, še vedno ni. Prisluhnimo. Torej, gospod Črnač, Zoran Janković, po rezultatih usporednih volitev vodi za 2% in pol. Glavna tema tukaj je, kako je torej možno, da je SDS v samem finišu volilne tekme izgubila. Torej, do 5% volilne podpore, zakaj je tako? Volivcem, ki so glasovali za Slovensko demokratsko stranko, glasovali so za dober konkreten program, glasovali so za politično kadrovsko ekipo, ki je stala za tem programom. V stranki smo ves čas volilne kampanje delovali na soočenju programov in programskih izhodišč. Moram reči, da v zadnjih 10 dneh se je to soočenje nekako odmaknilo, od tega ni prihajalo v zastritev med posameznimi nosilci, ampak so v spredje stopale neke druge teme, ki so verjetno povzročile, da se je del volilnega telesa pasiviziral in verjetno tiči razlog drugačne odločitve tudi v tem. Vsekakor mislim, da je prav, da počakamo uradne rezultate in potem stvari dokončno komentiramo. Tako kot pred volitvami oziroma v predvolivnem času pa si seveda želimo, da Slovenija v položaju, v kakršnem je, dobi stabilno vlado. Torej, ali bo SDS, tudi če bo na koncu v opoziciji, tako imenovani pomladni trojček, ki ima po rezultatih usporednih volitev skupaj, torej SDS, SLS in NSI, samo 36 poslanskih sedežev, kar je seveda odločno premalo. Ali boste vseeno kot opozicijska stranka, če bodo rezultati usporednih volitev obveljali, sodelovali z novo koalicijo, ki jo bo, kot kažejo izidi usporednih volitev, najverjetneje oblikoval Zoran Janković? Slovenska demokratska stranka je vedno sodelovala. Spomnite se, da smo bili tisti, ki smo leta 2009 sami predlagali to sodelovanje, pa je bilo na drugi strani šlo odklonjeno. Nikoli se nismo pred tem zapirali, vedno smo sodelovali na konstruktiven način in želeli pomagati pri boljšem razvoju Slovenije. Žal so bili drugi tisti, ne nazadnje tudi gospod Janković, ta vrata zaprl že pred zaključkom. To bi vas še vprašala, glede na to, da je SDS pričakovala zmago, na vse zadnje, to je povedal tudi še ta teden, vaš predsednik stranke na zaključni konvenciji SDS-a v Cankarjevem domu. Želeli ste si ne samo zmago, odločno zmago ste si želeli, ampak v zmago niste dvomili. Ne? Glede na to, da je po rezultatih usporednih volitev ni, tako kažejo usporedne volitve, ali ima Janez Janša po vaši oceni še vedno trdno in stabilno podporo v SDS-u? Ne gre za SDS, gre za Slovenijo. In za Slovenijo smo delali. Slovenija je potrebovala močno zmago, Slovenija potrebuje stabilno vlado in na tem središču sedimo tudi danes, ne glede na to, kako se bo na koncu pokazalo, da so se tudi v tej instituciji odločili. Gotovo ima Janez Janša podporo, mislim, da je ekipa, ki je delala na tem programu, kvalitetna ekipa, prava ekipa za bodočnost. Glede na to, da bo bodoča koalicija, če bodo rezultati usporednih volitev obveljali, morala biti verjetno kar široka, kar nekaj strank bo moralo biti v njej. Dopuščate možnost novih predčasnih volitev čez nekaj časa? No, jaz moram reči, da si
takvega scenarija nikako ne želim. Želim si, da bi, lahko končno Slovenija zadihala s polnimi pljuči. Se pa bojim, da tak rezultat, koliko bo na koncu veljal, ni najboljša popotnica, temu pa ne zaradi Slovenije. Hvala lepa, gospod Črnar, za ta prvi komentar. Čakamo pa, kot rečeno, komentar Janeza Janše, predsednika SDS-a, ki so mu ankete napovedovali celo več kot 30% volilne podpore. Rezultati usporednih volitev kažejo, da je 2,5% zaostal za Zoranom Jankovićem in je tako na drugem mestu. Skupaj s pomladnim blokom nima dovolj za sestavo koalicije, da je 36 poslanskih sedežev. Čakamo torej Janeza Janšo in njegov komentar. Darja.